Predstavitev vozila Volkswagen Touran, letnik 2017, z 86 tisoč proloženimi kilometri. Izpušni lonec v odličnem stanju. Vzmet ter blažilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju. Prav tako vzmet ter blažilnik zadaj desno v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi ter desni strani v dobrem stanju. Zaščitna ponjava pod motorjem v odličnem stanju. Manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj levo v odličnem tehničnem stanju. Prav tako manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj desno v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj v odličnem stanju, brez poškodb in prask. Pneumatika ter platišče spredaj desno v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 še s 7 mm profila. Prag na desni strani v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče zadaj desno v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2017 še s 7 mm profila. Odbijač zadaj v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče zadaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2017 še s 7 mm profila. Prag na levi strani v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče spredaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2021 še s 7 mm profila.